Jezo, jel sem ti on spet tukaj, lep pozdrav. Moram vam še povedati o pač brezdomcih, ki so jih vse, skoraj vse pozastrupili. Nekaj so jih pustili, ko so imeli svoje domove, pa so se na ulici. Tako da, recimo jaz, ko tega nimam, pač nimam doma staršev, lahko rečem, da sem edini preživeli brezdomec v Sloveniji. Toliko so jih potamanili s trupom, ne. Oni so počakali, da so brezdomci zaspali, pa v njihove ruzake, pa flašo vode in tako naprej, se veste, kaj ima pač se brezdomci s sabo, ne, zobne ščetke in tako naprej. Pa so vse prešvicali s trupom in na ta način so vse potamanili, vse, skoraj vse na ta način. Tisti, ki pa niso mogli, ne, so jih pa izsevanjem, ne, z mikrovalovi, ne, to je danes zelo aktualno, saj to ni več skrivnost. V glavnem, niso zastrupili samo brezdomce, ne, se so zastrupili tudi bioenergetike. Toliko, da veste. Več pa še naslednjič. Hvala.